Spoštovane občanke, spoštovani občani Mestne občine Slovengradec, drage Korošice, dragi Korošci. V času, ko se poslavljamo od preteklega leta in pozdravljamo novo, se radi ozremo na prehojeno pot in na cilje, ki smo si jih zastavili in jih uresničili. Vsako leto je namreč polno izzivov, ki se jih bomo tudi v novem letu lotevali z vso pozornostjo in zavzetostjo, pri čemer računamo tudi na vašo pomoč, spoštovane občanke, cenjeni občani, kajti ves trud, ki ga posvečamo tem izzivom, je namenjen izboljšanju bivalnih pogojev vseh nas. Zavedamo se, da bivamo v ustvarjalnem, mirnem, varnem in zaupanja vrednem okolju, ki smo mu lahko hvaležni, da nam daje toplino in prijazno zavetje. Naj praznovanje in prihod novega leta mineta v pričakovanju izpolnitve vseh želja. Spomnimo pa se v teh dneh tudi osamljenih, bolnih, pomoči potrebnih. Naklonimo jim svojo pozornost, veliko jim bo pomenila. Naj novo leto prinese blagostanje, mir, srečo in razumevanje. Naj bo to leto povezovanja in sodelovanja. Uspehov, zdravja, zadovoljstva, medsebojnega razumevanja in prijetnih občutkov polno novo leto vam želim. Srečno 2020!